tabor sem se odločil, ker sem hotel nek preizkus, pa tudi malo služati, malo domovini. Bom je iskreno ful dober in bom šel definitivno še enkrat na zimski tabor, pa tudi naslednjič na poletnega. Delali smo razne stvari, laufali, trenirali, sklecali vse možno, po ziplinu smo se spuščali, streljali. Inštruktorji so bili super, sicer smo tudi garali, ampak je bilo zelo dober. Tako da bom še definitivno. Tamar je rekel, da je super, da je všel še na zimskega. Nam je pa skok fino, zato ker je en teden brez računalnika. Super. Stvari, smo stel zračno puško, metal bombo, pa ja, v štorih smo spali, kar bo fajn, ko smo imeli prijatelje tam, ko smo jih vesela nadil, zdaj. Mogli smo tudi vmes kar sklece delati, pa vse to, ko smo bili malo poredni, ampak vse pa je na koncu fajn, ko vse to nabiš. Bi pa rekel, da se prijavite na ta tabor, ko je ful fajn, pa ja, malo se naučiš o vojaškem poklicu. Gremo, gremo, gremo! Najbolj mi je bila všeč hrana, ker je bilo zelo dobro za jesti. Inštruktori so bili zelo dobri, tako da pridite še in. Iz Vinice, Bele krajine in sem zmagal na taboru Morsi mladi za najvojaka v peti skupini. S pomočjo svoje skupine, brez katere ne bi mogli, vse smo bili vsi enotni in povezani.